Ja, glede na to, da so zdaj za nami dve kaotične leti, je vsak dogodek podoben temu odličen. Veseli smo, lahko tudi otroci sodelujejo v teh projektih, da imajo tudi oni enkrat sanje, da bojo nastopili na pravih olimpijskih igrah, pa videli eno pravo otvoritev, kako to izgleda, ko se gre za res.